predstava Prečenja nekako v prvi vrsti poskuša preizpraševati sam ta monolit grafike, ki vlada v zbirki Mednarodnega grafičnega likovnega centra. In sicer nekako je eno izmed glavnih vprašanj, ali pa rečemo te iz moje razstave, da pač zbirka, ki jo goji neka institucija, ki je aktivno vpeta v svet sodobne umetnosti, ne more v bistvu na nek način temeljiti svoje zbirke izključno na mediju. In to nekako, če je to na začetku bilo rečemo neka pomankljivost, ko sem začel razmišljati o razstavi, se je pa to izkazalo pol za rečemo neko zelo v bistvu plodno izhodišče. In sem samim delom, ki so prisotni na razstavi, ki poskušajo v bistvu prikazovati to celotno horizontalo zbirke od 50-ih pa vse do zdaj, poskušajo vključevati rečemo neke glavne premene tudi na samem področju grafike. Dodal še pet povabljenih avtorjev, ki na nekem simbolnem nivoju vnašajo v samo zbirko nove medije. Bogoslav Kalaš vnaša v razstavo vprašanje slikarstva, Aras Ozgun vprašanje fotografije, Vladka Horvat vprašanje kiparstva instalacije, Sandra Strle vprašanje videa in Ištvan Išthuzjan vprašanje performativnih praks. Predvsem zato, da se nekako poskuša vzpostavljati tudi vprašanje o sami distribuciji zbirke in sama razstava je mogoče nek poskus prikaza modela, na kakšen način bi lahko Mednarodni grafični likovni center distribuiral svojo zbirko v odnosu seveda tudi na svoje poslanstvo, ki je to, da sama institucija je vpeta v sistem sodobne umetnosti. Se pravi, da distribucija zbirke kot taka, ki jo ne moremo gledati v današnjem času izključno kot neko zakoličeno materialno entiteto, ampak da distribucija postane nek integralni del same zbirke. In ta, se pravi, prikaz v kontekstu razstave Prečenja je, rečemo, en izmed modelov, kako bi se lahko v bistvu to počelo. Zbirka, ki jo sam nekako vidim kot nek neformalni odvod grafičnega bienala, ki je nastal v bistvu na podlagi neke te pragmatično-logistične politične geste, kjer je Zoran Kržišnik iz Pariza pretihotapil 155 grafik in na ta način vzpostavil grafični bienale in začel to rečemo uspešno zgodbo samega grafičnega bienala, ga zelo direktno vpel v mednarodni prostor, je po drugi strani, se pravi, ko je rečemo grafika v samem polju umetnosti na nek način začela zgubljati svoj status, v bistvu je prav to, kar je bila prej prednost, postal handicap. Ne? In to rečemo, da nekaj, ki je samo izhodišče razstave. Predvsem pa je seveda tudi tukaj en poudarek
tudi zelo pomemben in sicer sama zbirka, kot sem že prej omenil, kaže, rečemo to, celotno horizontalo, se pravi, teh premen, ki so se dogajali znotraj zbirke, hkrati pa v bistvu je neizključljivo to, da je zbirka ima seveda izredno kvaliteto. A ne? In se pravi, če ne bo neke ideje, kako se to zbirko prezentirati, kako jo distribuirati, kar je rečemo eno izmed ključnih vprašanj, sploh zdaj v tem sistemu mreženja, vzpostavljanja neformalnih mrež, je to bilo zame seveda ključno vprašanje. A ne? Se pravi, da o zbirki ne morem razmišljati kot o nečem, kar počiva v nekih predalih, v depoju, ampak kako se to prezentira publiku, kako se to distribuira po teh, rečemo, mrežah umetnosti. Seveda, nikakor ne bi bilo sporno vprašanje, če pač ta zbirka grafik bi obstajala taka kot je in bi se pač z njo ukvarjali izključno na tej grafični bazi, ampak vedno je potrebno vzpostavljati relacijo tudi do same institucije in sama institucija je vpeta v sistem sodobne umetnosti in tukaj v bistvu nastaja ta napetost, ki se je seveda tudi zelo konkretno odražala v preteklih edicijah grafičnega bienala in prav ta napetost, ki nastaja, se pravi med tem monolitom, med poslanstvom institucije je zame bila izhodišče in pa če rečemo to kot ta neka, rečemo, glavna teza je, se pravi, vzpostaviti neko možnost distribucije, ki bi bila, ki bi zbirko naredila aktualno tudi, rečemo, za razstavišča sodobne umetnosti. Na ta način seveda bi se tudi direktno presegel ta monolit grafike in to nekako, rečemo, da je bila, rečemo, glavna izjava same razstave. Sama selekcija je seveda temeljila na, rečemo, mogoče dveh načelih. Eno načelo je bilo, da sem želel prikazati se prav ta celoten kronološki razpon zbirke. Po drugi strani pa seveda sem gledal tudi na same forme grafike, se pravi na premene, ki so se dogajale od lesorezov do japonskih lesorezov, do knjig umetnika, efemer, se pravi, to nekako mi je bilo pomembno. Po drugi strani pa seveda pri vsakem izboru se ne moramo izogniti seveda tudi nekim osebnim kuratorskim afinitetam. Tako da sam izbor v bistvu za potrebe postavitve rečemo, da je šlo za neke vzpostavljanje nekih takih neformalnih sklopov,
v katerih sem, znotraj katerih sem deloval in pol pač izpeljal samo postavitev. Če se sprehodimo po sami razstavi, se sprehodimo skozi sobe, ne vem, družbe, politike, nekih osebnih poetik, nekih premen v premenu umetnosti, se pravi teh nekih transferjev med obdobji, do nekih, rečemo, likovnih eksperimentov. Ampak, kot sem že rekel, v bistvu ta nek generalni koncept ni želel narediti neke tematsko kurirane razstave, se pravi za neko v bistvu temo, ki bi jo potem z samimi deli ilustriral, ampak tukaj gre predvsem za, v spredju je to preizpraševanje medija in to mi je bilo seveda v bistvu zelo pomembno, ker je na nek način se to direktno veže na samo tezo razstave. In, ampak za potrebe postavitve, za rečemo to neko koreografijo del, pa sem si seveda pomagal z nekimi temami, vsebinami, ki sem jih pol postavil v neke odnose. Mi je bila pa tudi pomembna ta, rečemo, neko dinamika postavitve, kjer zbirka nastopa v ločenih sobah kot povabljeni avtori. Se pravi, da imamo to neko dinamiko, kjer se sprehodimo skozi zbirko, potem pridemo v sobo, kjer smo soočeni z tem nekim povabljenim avtorjem, ki, kot že prej rečeno, na simbolni ravni vnaša nove medije v zbirko Mednarodnega grafičnega likovnega centra.